pušči me, rak. Haj! Haj! Pa zdaj konc. Konc tvoj poti. Kdo se smudil? Čak, Boris smudil, ti veš, kdo sem jaz. Na pomoč! Ubil me bo! Hej! Dovolj! Mulca, pa kaj se gresta? Judo ni do tiste, ki ga ne obvladajo. Lahko pride do resnih poškodb, pa kaj se pa vidva gresta? Če ful močen. Ja. Kva? A ste videli to model? Kva, njej delo, ona meni prav tako naprav nežno me je prijela, da me ne bi kaj poškodovala. In pa me malo zazibala s to pasom. Pa je lepo sapice na vratu. Kva, pa je mogel, to je pa neverjetno, jaz pa mislim, da se nekaj se odvija med nama. Jaz mislim, da je, stari. Jaz sem skoraj prepričan, mislim, da je bil dober vtis. Dober vtis? Ja. Nor vtis, stari, če ni mogla odgnimati oči od tebe. Si videl to? Ko me čaka, me. Jo, pa kako, kva mora njej zdaj delati v glavi, ej? A mislim, da je šla z mano v hrib, da pa ne more.